Punčka in velikan. Živel je velikan, ki je imel majhno hčerko, drobno, razigrano punčko. Velikan je bil vedno utrujen. Ko je hotel počivati, je hčerki zabičal, naj bo tiho. Punčka je obljubila, da bo ubogala, saj ga je vendar ljubila. Bil je njen dragi očka, a komaj je velikan zaspal, je punčka pozabila na obljubo. Hip zatem je že poskakovala. Velikana so prebudile njene topotajoče nožice in zagrabila ga je jeza. Tako velikemu se je zdela jeza čisto majhna. Toda majhni punčki se je velikanova jeza zdela velika, zato je zbežala. Velikan ji tako ni mogel pojasniti, kako zelo potrebuje počitek. To ga je še bolj razjezilo in ves čemeren je pohitel za njo. Punčka se je ozrla in zagledala strašno očkovo jezo, ki se ji je bližala, hitro kot vihar. V silnem strahu je bežala, da bi se rešila. Strah je dal moč, da je bila hitrejša od vetra. In celo velikan je ni mogel ujeti. Velikana je to hudo razkurilo, ne da bi pomislil, kaj počne. Je pograbil kamenček in ga zalučal za njo. Kamenček pa se je zdel majhen samo v njegovi roki. Ko je poletel za punčko, ki je v grozi urno splezala na visoko drevo, se je spremenil v ogromno skalo. Punčka se je skrila v drevesno krošnjo, zaprla oči in trepetaje čakala na konec. Skala je treščila v drevo in se razletela na tisoče kosov, ki so odleteli v vse smeri. Tedaj je velikanova jeza izpuhtela in vrnil se k počitku. Punčka pa je še dolgo ostala v krošnji drevesa. Košček kamna, majhnega kot pika na koncu stavka, je priletel v njeno srce in se je v njem trdno zasidral. Skozi luknjico, ki jo je iztrgal, je odtekala njena radost. Veje so jo zibale in lišči so jo božali, dokler ni utrujeno in žalostno zaspala. Velikan in njegova hči sta na ta dogodek sčasoma pozabila. Punčka je rasla in njeno srce je postalo veliko. Kamenček v njem se je spremenil v veliko skalo. Ta je bila težka in zato je bila punčka kar naprej utrujena. Ni se več mogla smejati, niti brezskrbno igrati. Skale se je poskušala znebiti, zato je stresala s telesom. Tolkla se je po prsih, da bi jo izdrobila. Nič ni pomagalo, postala je velikanka in tudi njena nesreča je bila velikanska. Medtem je tudi sama postala mama majhnemu fantku. Ta je bil ljubek in navihan, a za velikanko preveč živahen, saj bi se igrala z njim, ko ne bi bila tako utrujena. Nekega dne si je močno želela počivati. Prosila ga je, naj miruje, pa je še kar naprej brenčal okrog nje. Tega zares ni mogla razumeti. V prsih je vzkipela jeza in ta je zanihala skalo v njenem srcu. Velikanka jo je pograbila, jo iztrgala in
srca in jo dvignila visoko nad glavo, pripravljena, da jo spusti naravnost na sinka. Fantek pa ni poskušal zbežati. V strahu je zaprl oči in otrpnil. Črna senca ga je popolnoma zakrila, da ga velikanka v njej ni mogla videti. Tedaj je v silnem besu zakričala in otrok je odprl oči. Njegove oči so zažarele kot zrcalo z dna temnega tolmuna. V njih je velikanka zagledala prestrašene oči majhne punčke, v katero je očka velikan zalučal kamen, pa tudi oči očeta velikana, ki so pod jezo skrivale bolečino. V tej bolečini je opazila še eno velikanko, njegovo mamo, ki je svojega sina velikana nekoč pred davnimi časi udarila zgolj zato, ker je ni ubogal. Velikanka je v očeh svojega sina videla dolgo zaporedje zrcal, ki so odsevala le strah in bolečino. V glavi se ji je zavrtelo, skalo je spustila na tla, saj ga ni hotela raniti. Hotela mu je le povedati, kako zelo žalostna in utrujena je. Spomnila se je, da ga ima zelo rada, in to mu je tudi povedala. Nato je sedla na skalo in zajokala. Dolgo je jokala. To so bile solze, ki so se vsa leta nabirale pod bolečino v njenem srcu, pa tudi v srcu njenega ljubega očka in očkove ljube mame in še mnogih drugih pred njimi, ki so bili ranjeni in svoje rane niso nikoli izjokali. Fantek je splezal velikankino naročje in jo objel. Počakal je, da je mama izjokala vso bolečino in od nje je tudi sam postal čisto moker. Končno si je velikanka obrisala lica in nos, se dvignila in mu rekla, sedaj se bova igrala. Velikanka je začutila, da je spet lahka in okretna, kot takrat, ko je bila še drobna punčka. Sinčka je radostno vrgla v zrak, ga spet ujela in z njim v naročju stekla na travnik. Tam sta se igrala, živahna kot čmrlj in čebela.